What's going on, guys? It's your boy Jerik Zemer in dobrodošli nazaj na mojem kanalu. Danes sem se odločil narediti zelo poseben video in to predvsem zato, ker sem gotovil, da v Sloveniji sploh takih videov še nimam. In to je meme review. PewDiePie sem vzel content. Če veste, kdo je PewDiePie, veste, da on v skoraj vsakem videu naredi meme review. Potem sem pa šel jaz da na YouTubu ni slovenskih meme reviewov. Ok, en meme review je naredil Marko Žerjal, meme recenzijo, ko je bolj ko ne ocenjeval meme na temo Hrvat je tat in pa Trst je naš. Hrvat je tat. Česarkoli drugega pa praktično ni. Evo, zato sem se jaz danes odločil, da posnamem ta video. Preden začnemo, bi rače povedal, da so vsi mimi, ki jih bom danes reviewal, iz Instagrama Slovenian Memes, tak da hvala za inspiracijo, basically. Gremo kar na prvi mim. Ko se šešolca prepirata, ali je bil odgovor 3,6 ali 3,7, v tem, ko si napisal Južna Afrika. To je ponavadi tako, ko v šoli, ko mi pridemo pa pišemo, jaz pa mogoče ena ali pa kdo se pogovarja, ja, je bil 3,6, 3,7, res. Nekdo je pa napisal pa Južna Afrika. Tipični šolski primer. Napišite v komente, če se vam je že kdaj to zgodilo. Kako se spopadate s stresom? Spanje. Tudi jaz. Spanje je najboljša rešitev za stres. Po mojem bom mogel jaz začeti več spati, zato ker me Fortnite tako žicira, da sem skozi v stresu, tako da najboljš da gre kar spati. No, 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 imamo mime za pogledat. Next, meme. Ko me nekdo vpraša, kaj je moja največja strast v življenju. Translate from Slovenian. In to je denar. Denar je sveta vlada, nimaš kaj. Takšno je življenje, če imaš uriti korenje, rekel gospod Smidi. Največji mim za denar je pač tale Krusty Krab iz SpongeBoba. Trenutna finančna situacija. S tem, da moji niso čokoladni, pa je čokolada več vrednoti. Ko me folk praša, kaj delam v prostem času. Spim. To pomeni, da si v stresu. Get some rest. Zagotovo mora biti zelo stresno pri njemu in je zelo živčen, zato mora spati. To pomeni, da takrat, ko nima prostega časa, ga nekdo živcira. Ko s prendom probama naredi cool fotko. Čist res. Če bi imel kako, bi vam pokazal, ampak je trenutno nima. Dva potato, ja. To zgleda bolj kot jaz pa moj PC. Two potatoes. Ko si pijam, pa veš, da če se samo premakneš, boš bruhal. Lahko potrkam, da to za mene ne velja, ker ne pijem. Ampak sem videl že primere. Kot Julen v vodi, ki se ne more premakniti. Starši vprašajo, kako je šel test? Odlično, odlično je šel, ja res. 33.44% ena. Medtem, ko je 45% za dva. To je ta sreč. Ko se odločiš na res domačo nalogo, potem pa 3 ure visiš na telefonu. That's me, everybody. Jaz rečem, grem dela domačo nalogo? Ne, ne, ne. Če se ob dveh spravim dela domačo nalogo, jo bom do 8 naredil. Vmes bom pa pogledal cel nekaj trdje v stream, po mojem ene 6 video o PC buildih in podobne zadeve. In zakaj leži na poisli pokrita z neko... Zanimivo tudi, da dela domačo nalogo na poisli. Jaz se jo delam svoj za mizo. Pa za mizo gledam telefon. 50 otenkov slovenskih cest. Slovenske ceste so toliko slabe, da jih je še več kot 50 otenkov. Po mojem jih je samo med Mislijo pa Velenjem 56. Da pa kam drugam sploh ne prijete. In zdaj teta 50 otenkov slovenskih cest, če bi iz tega naredili film, bi imel še bolj žalostno zgodbo, ko pa tisti dejanski 50 otenkov sive. Ker ko te po teh slovenskih cestah premetava, moj angel varuh, ko vidi, kaj počnem svoje mlade. Moj bi bil isti, pa verjetno vaš tudi, ker gledate Jerik's Gamerja. What the fuck are you doing? Me zanima, kje je dobil to sliko, zihr na kakej cerkvi. Ko si že 9 let govoriš, v ponedeljek začnem s fitnessom. Ti vsi mimi so taki, da veljajo točno za mene. Jaz bi vsak, ne vsak ponedeljek, vsak dan rad začel s fitnessom, pa take fore. Ampak ne. Jaz rač delam meme reviewe pa videe, ker je bolj fajn, a veš kaj mislim. Ko rečem, da sem lačen, pa matka reče, pojej malo sadja. Sadje je zdravo, jejte ga. Jaz sem danes predno sem šel snemati tale video pojedo sadje. Kaj pa to? Healthy lifestyle. Če ne začnete s fitnessom, vsaj jejte sadje. Ne se joka tako, tako tale. Ko nekdo poskuša govoriti z mano takoj, ko se zbudim. Calm down, bro. Ko se jaz zbudim, pač takoj, ko se zbudim, jaz še tega nisem sposoben reči, da se naj umiri. Jaz ga samo ignoriram, ker pač ne moreš takoj, ko se zbudiš, je poslušati nekoga. Zbudilo se mi je že celo to, da sem spal, pa je prišel moj ata v sobo in mi začel razlagati nekaj. In jaz sem bil fizično buden, psihično pa ne, psihično sem spal in mi je nekaj razlagal. In ob koncu tistega dneva me je vprašal, kaj sem še pozabila narediti od tistega, kaj sem ti zjutra povedal. In jaz sem bil tak, kaj si mi zjutra povedal? In nisem imel pojma. In zato, tisti, ko gledate, ne se pogovarjati z ljudmi takoj, ko vstanejo, ker niso sposobni govoriti.
ključno z mano. Začni dan pozitivno. HIV. No, z pozitivnim HIVom raš ne bi začeli dneva, lahko pa začnete dan pozitivno z Mimre HIVom. To je vedno dobro. Samo ne igrat Fortnite, ker vam bodo šli živci. 4 stopnje prve šolske ure. Buden, polbuden, spi, umrl. Zdaj, v naši šoli je taka, so taka velika nasprotja. Ob eni strani ta prva faza velja za prvi dve vrsti, druga za drugi dve, tretja za tretji dve, zadnji dve vrsti pa ponovadi spita. Se pa zgodi, da profesor in profesorce ne opazijo, da je to glih obratno. Da zadnja vrsta dejansko je najbolj prisotna pri pouku, prve tri pa praktično spijo. Pa pač nič ne reče. Tu je pa srednja šola. Jaz, dan začnem vegansko dieto, jaz če 4 ure. Začne rezat salamo. Jej, sadje si, ne? Ker zakaj ne? Pa boš imel vegansko dieto. Ne pa da se nažiraš salamami. Moje mora biti tale nek mesar. Če si mesar, pa ne moreš imeti veganske diete, če delaš z mesom 24/7. Sicer pa po moje ima samo 100 klobasa do konca življenja izgovor, da ne bo vegan, ker je to kolka. Ko čakaš, pretušim, da se segreje voda. Priznaj, vsak dela to. Razen mene. Meni jaz imam toplo vodo že takoj. Ha. Če pa ne napiš, kaj narediš, se stuširaš z mrzlo vodo, ali pustiš, da teče mrzla voda po tebi dok, da ne prije toplo. Ko končno dobiš SMS, pa vidiš, da je samo pomen za položnico od Simobila. Drugač ni več Simobila, zdaj je A1. To mora biti star mim. Jerry, kak je stare mime ti review? Kaj te jaz vem, samo iz Slovenijan mims s ni vzel. Verjetno je mogo čakat nek fajni SMS, veš, pa greš ven, a priješ na žurko. In onda bi položnico od Simobila. Unlucky man. Ko me vidi babica, ko rečem, da še nisem jedel kosilo. Na pol mrtv, prestradan otrok. Veliko babic je takih, ja? In dokler da je kosilo dobro, se po mojem tudi otrok ne bi pritožoval. Babica pa še manj, ker bi bila to kosila, da je otrok pojedel njeno kosilo. Če pa ni glih dobra hrana, bolje pa problem. Ti sicer ne boš umrla od lakote, če ne boš jedel, babica bo pa umrla od straha pred tem, da boš ti se stradal pred njo. No, I guess, da je to to. Upam, da ste uživali v meme review-u. Meni se zdel ok, spicy memes pa to. Če bi radi videli več meme review-ov, komentirajte, lajkite video, ga šerite, subscribite se na moj kanal. Tako da, uživite še naprej in se vidimo v naslednjem videu.